Herius dobesedno pomeni strašna roka in sprednje okončine te že zdavna izumrle živali so bile dolgo edini fosilni ostanek, po katerem smo ga poznali. Ta dinozaver je bil vsejed, živel je v močvirjih in znal malo tudi plavati. Zakaj je imel tako ogromne roke, še ni pojasnjeno. Znana pa je njihova dolžina. Odrasle živali so imele lahko tudi do 2,5 metra dolge roke, te na fotografiji pa so dolge 2,4 metra.